Kateri je zadnji slovenski film, ki ste ga gledali? Ojoj. Zadnjič je bilo menda, to so vragi po televiziji, nekaj takega. Petelini zajtrk. Kaj je bilo nje? Gremo mi po svoje. Ne spomnim se. Mislim, da kajmak in marmelada ali nekaj takega. Gremo mi po svoje. Gremo mi po svoje tudi. Kovarna storija. Ali je kaj, kar vas pri slovenskem filmu moti? Niti ne. Ni akcija, toliko ne. Ljubljansko narečje. Nasplošno obnašanje oseb, no to mi ful nekako ni mi všeč, ne vem. Ja, mogoče to, da v naših slovenskih filmih ne mremo brez golote, ja, in podobnih stvari. Kateri pa je vaš najljubši film? Ja, gremo mi po svoje. Srečno, Kikec. Isto. Ne vem. Življenje kot v filmu. Enako. Gremo mi po svoje. Definitivno.